V nocojšnji temi tedna bomo govorili o splavu. Vprašali smo se, zakaj ima vožnja po reki še vedno toliko nasprotnikov. Česa se pravzaprav bojijo? Splav ima namreč pri nas bogato tradicijo in kljub temu, da je promet v večjih mestih vsakodnevna infarktna loterija, se vedno znova pojavljajo pritiski, da bi to možnost izbire, ki je celo zapisana v ustavo, preprosto prepovedali. Poglejmo vodni prispevek Marjana Jermana. Splav da ali ne? Dilema, ki vedno znova budi duhove. Zgodovina nas uči, da se je splavarjenje predvsem v severovzhodni Sloveniji najbolj razsvetilo v prvi polovici prejšnjega stoletja, ko je bilo samo v Dravski dolini registriranih 500 flosarjev. Takrat je skozi Maribor plulo tudi po 1500 splavov na leto. Včasih je na Štajerskem skozi pisal, splav je dovoljen, splav je dovoljen. Vsaka družina je imela splav ob drevesu. Ta tradicija je žal zamrla takoj po drugi svetovni vojni, ko so se pojavile prve elektrarne na Dravi in s tem umetno prekinile naravni tok reke. Jaz trdim, da se da marsikaj narediti, če bo volja pri nas vseh, tudi pri politikih, da bomo spet splavarja dali tem rekam, pa zagotovili pristanišča, pa kurbe in tako naprej. Splavarjenje je dan danes le še turistična atrakcija. Z ladjico se lahko popeljemo po reki Seni v Parizu ali po Temzi v Londonu, z gondolo po Benetkah ali pletno po Blejskem jezeru. Tradicija je spet oživela na reki Dravi, splavari se spet prebujajo na Muri. Kaj pa naša prestolnica? Rečni promet po Ljubljanici se ob nepopisni prometni gneči kaže kot neka alternativa oziroma možnost izbire. V 21. stoletju dopovedovati našim ljudem, da se da zdaj odločiti, ali bojo, da bojo vozili po cesti, je nekaj, da je dopustek. Mislim, da ne tu splav, da reši probeti kodec. Če bi tako razmišljali mostiščari, ki so se pred 4000 leti v času bakrene dobe z Barja vozili z drevaki na delo v Emono, danes Ljubljana zagotovo ne bi imela obvoznice. Tega se zavedajo tudi v rimokatoliški cerkvi. Frančiškani se nočemo zauzemati proti nobenemu projektu. Asfalt denimo moti nas romarje, proti prahu smo posledično, kar pomeni spet novo trpljenje. Kot župani vse so pač proti, kajti trdim, da je dobro, da se asfalt tebelj probete ureditve, ko se splav vozbo okrog, kršimo prometne predpise in pozivam tudi vse baščane, naj to pot ignorirajo, da kdo v vodo ne pade. In kljub temu nekateri še vedno menijo, da je splav pri nas lahko dostopen. Pa je res? Na to vprašanje boste zdaj poskušali odgovoriti naša nocojšnja gosta. Ob Ljubljanici sta z nami monsignor Franc Rode, zagovornik splava, in pesnica ter šansonjerka Svetlana Magarovič, ki je proti splavu. Dober večer obema. Dober večer. Torej, da slišimo argumente za in proti splavu. Gospa Makarovič, izvolite. Kaj izvolite? Si nisem na žetone hudiča. Lepo prosim, da po nepotrebnem ne omenjate hudiča. O, še 100-krat ga bom. Hudič. No, dobro, gospa Makarovičeva, povejte, ali se prebivalci prestolnice sploh zavedajo možnosti izbire? V ustavi lepo piše, da imajo vsi pravico do splava. No, seveda piše v ustavi, marsikaj piše. Župan Jankovič vam je lepo povedal, da nehte sanjati o splavu. Ne bo ga, pa pika. Z njim ne bomo rešili prometnega kaosa. Gospod Rode, zakaj se vi tako goreče zavzemate za splav? Oh, veste, to je zelo dolga zgodba. O zgodbice vam pa rada, kar povejte. Bilo je pred mnogimi leti, ko sem služboval na Štajerskem. Nekoč sem sedel ob reki Savinji in mimo je pripeljal majhen splav z mladimi dekleti. In kdaj je bilo to, v 16. stoletju? Ne prekinjajte me, prosim. No, kar nadaljujte, monsignor. No, eno dekle sem si takrat še posebej zapomnil. Mislim, da je bilo ime Breda. Imela je tako čudovite bicepse. O, bog! Vprašal sem jih, punce, ali je vaš splav varen? Se lahko pridružim? Vse so se na glas smejale, le ona je bila tiho. A je že konc? Ja, tako, to je ta zgodba. A pa je to brez veze. Ne, ni brez veze. Takrat sem spoznal, da mora vsakdo imeti pravico do splava. Tudi jaz, čeprav sem bil mlad duhovnik. Žal splava nisem nikoli dočakal.
Zato zdaj srčno upam, da bom na stara leta z njim enkrat vendarle plul po ljubici. Dokler bom jaz živa, splava ne bo. Če pa slučajno bo, naj bo plačljiv.